Da zdrav duh domuje v zdravem telesu, so vedeli že stari Grki. Da invalidnost ni in ne sme biti ovira za športno udejstvovanje, je bil prepričan tudi Bojat Hrovatin, profesor športa, ki se je v 60. letih preteklega stoletja v Zavodu za rehabilitacijo invalidov v Ljubljani, današnjem Univerzitetnem rehabilitacijskem inštitutu Soča, kot eden prvih pri nas ukvarjal s športom invalidov. Leta 1960 so bile v Rimu organizirane prve samostojne paraolimpijske igre. Hrovatin je sledil svetovnemu trendu in v takratnem jugoslovanskem prostoru začel razbijati tabuje. Zagovarjal je stališče, da šport invalidov ni invalidski, temveč zgolj šport. Pionirju športa paraplegikov je bil posvečen že 46. Hrovatinov memorial. Tekmovanja, ki ga je gostilo Društvo paraplegikov Gorenjske v Radovljici, se je udeležilo več kot 100 atletov. Pred 46 leti, na prvem memorialu profesorja Bojana Hrovatina, moramo poudariti, da je bil to pionir invalidskega športa. Sploh v tistem času je bilo seveda povsem drugače. Takrat smo bili v takratnem Zavodu za rehabilitacijo invalidov v Ljubljani. V glavnem so takrat nastopali tisti športniki, ki so bili tam nekako, bi rekel, stacionirani. In seveda udeležba niti slučajno ni bila tako velika, kot je zdaj. Težko smo se prebijali. Mogel si ogromno sam narediti, da si prišel do takega rezultata, da si bil aktualen za reprezentanco. Ko si bil pa tam, je bilo pa veliko lažje. Trenerji, pokriti stroški in tako. Željav Damjan iz Kopra, čakamo te. V Kopju, glavnem v Kopju sem bil najbolj uspešen. To mi je najbolj ležal. Tako da sem imel tudi svetovni rekorden čas. To je ogromna razlika. Ker tisti čas, ko sem jaz tekmoval, to ni bilo nič zanimivo. To so rekli, to so en reveži, to se tam malo igrajo, pa ne vem kaj takega. Danes je pa to, se že tudi spoštuje ta šport in tudi športniki so veliko več bolj spoštovani, kot smo bili mi. Šport paraplegikov je ena izmed najbolj obiskanih posebnih socialnih programov, da tako rečem. Več kot 1/3 članstva se ukvarja z športom, pa naj bo rekreativno in seveda profesionalno. Vsi ti ljudje, ki smo tukaj, a je rekreativci ali kako drugače, smo posledično dosti manjši koristniki vseh teh zdravstvenih storitev, ki so lahko posledica, če se nekdo zasedi, ostane doma ali bilo kaj. To se pravi, da na dolgi rok vsi aktivni, ki se ukvarjamo rekreativno ali bilo kako s športom, smo manjša obremenitev za javno zdravstveno blagajno, enako tudi za zdravstvene ustanove. Zaradi vseh pozitivnih učinkov športa na celovito rehabilitacijo invalidov si želijo večje podpore države. Samo ministrstvo ne za šport, ne za socialo ne financira športa reprezentativnih invalidskih organizacij, ampak samo nekaj Zveze za šport, Paraolimpijski komite. Problem pa nastane tudi pri vseh tistih paraplegikih, ki bi se želeli in se radi tudi rekreativno vključujemo v šport, se v športom ukvarjamo, zelo dragi medicinski pripomočki. A veste, specialni vozički dosegajo ceno od 5000 in več in to je na ravni posameznega paraplegika in tetraplegika, da si nabavi osnovni športni rekvizit.
ne financira, ne sofinancira pripomočkov, ker so to del medicinsko-tehničnih pripomočkov, ki se financirajo iz zdravstvene zavarovalnice. Se pa ti pripomočki lahko za vrhunski šport financirajo tudi preko Zveze za šport. Žal za rekreativni šport pa država ne prispeva. Hrovatinovega memoriala so se udeležili tudi športniki iz Srbije, Bosne in Hercegovine ter Črne gore, kjer so pogoji za življenje in šport invalidov slabi. Jedna od osnovnih stvari koju uvijek ističemo to je nepristupačnost. Nepristupačnost od arhitektonske nepristupačnosti do drugih vrsta nepristupačnosti predstavljaju nam svakako veliki problem. Također i kada su u pitanju neke druge stvari od pomagala preko rehabilitacije i tih segmenata, naravno značajno je mnogo to unaprijediti. A kada je u pitanju sport, pošto smo na jednom ovakvom sportskom takmičenju, kod nas se ne ulaže, nažalost, onako koliko bi trebalo i kako bi trebalo, tako da i osobe sa invaliditetom i koji su možda imaju neke predispozicije da se bave određenim sportom, nisu u situaciji. Naročito je to komplikovano kada su u pitanju timski sportovi, ali iziskuju dosta novaca, tako da bi to u tome moralo mnogo više da se radi, prije svega država, naravno i mi svi zajedno. Hrovatinov memorial je štel tudi za državno atletsko prvenstvo paraplegikov in nabiranje točk za uvrstitev na paraolimpijske igre v Rio de Janeiro 2016. Še vsako leto smo paraplegiki poslali na olimpijske igre kakšnega tekmovalca iz atletike in verjamem, da tudi drugo leto bo tako. Točke nabiramo za določeno število točk za handbike parakolesarstvo na olimpijskih igrah v Rio. Ja, zdaj letos je še Beograd, tako da bomo videli, kako bo udeležba. Ukvarjal sem se tudi s tekom, oziroma to je bil maraton. Potem leta 2008 sem pa prešel na to handbike, ročno kolo. To je kolo narejeno po meri, pač da se vse čim bolj prilagaja telesu. Po ravnini tam do nekje 36-40, ko je pa malo bolj dolina ali pa ono, pa gre tudi več. Tudi 80 sem že šel. Medijsko poročanje o dosežkih športnikov invalidov vsekakor pozitivno spreminja dojemanje širše družbe. Če se invalidi pojavljamo v okolju, kjer smo, živimo in delamo in pa seveda na različnih prireditvah, tudi tisti snovalci, ki so odgovorni, da je projektirano brez ovir, nekako nas vidijo, opazijo in mogoče pri svojem nadaljnjem delu to tudi upoštevajo. Ko bo enkrat ne bo potrebno več to opozarjati, bomo v tisti družbi, kjer je humano grajeno okolje za vse enako. Šport je pomemben za vse. To je zapisano tudi v akcijskem programu za invalide. Želimo si, da bi bilo vseh 12 ciljev uresničenih še pred letom 2021.